Sometimes we will die and sometimes we will fly away. Either way, you're by my side until my dying days. And if I'm not there and I'm far away, I say, don't be afraid. I say, strip myself for breath, a breathless beast of death. I'm made for you, a mortal writing piece of song will help me carry on. But this your heart. Sometimes we will die and sometimes we will fly away. Either way, you're by my side until my dying days. And if I'm not there and I'm far away, I say, don't be afraid. I say, don't. Drage učenke, učenci, spoštovani starši, lepo pozdravljeni na informativnem dnevu srednje šole Meno Pilon Ajdovščina. Sem ravnatelj in prav rad bom z vami na kratko delil svoj pogled na šolo. Pri nas imamo dva izobraževalna programa, program gimnazije in program predšolske vzgoje. Program predšolske vzgoje je odličen program za pripravo na poklic vzgojitelja predšolskih otrok in je dovolj zahteven, da dobijo dijaki kvalitetno pripravo za nadaljnji študij. Veščine in spretnosti, ki jih dijaki v tem programu usvojijo, pridejo prav v vsakdanjem življenju in pri številnih drugih poklicih. Veseli me, da zaposleni pri nas čutijo potrebo in dolžnost po izobraževanjih, ki omogočajo in zagotavljajo moderno šolo. Povezujemo se z razvojnimi šolami v vsem slovenskem prostoru. Izmenjujemo si številne primere dobrih praks. Glavni namen te izmenjave je preizkušanje in upeljevanje novosti v proces poučevanja. Izkoriščamo priložnosti za izobraževanje in sodelovanje tudi v mednarodnem prostoru. Mednarodni prostor odpiramo za učitelje in dijake. Ukrepi v današnjem času so nekatere dejavnosti nekoliko zamaknili. Kljub temu pa raziskujemo tudi druge priložnosti mednarodnega sodelovanja, ki so tudi v današnjem času možne. Izpostavil bi še, da iz leta v leto krepimo sodelovanja tudi z zunanjimi inštitucijami. Zelo močno krepimo sodelovanje z vrtci, in zadnje leta skrbimo tudi za dodatne izobraževanja že zaposlenih vzgojiteljic in vzgojiteljev. Najbolj ponosen pa sem na sodelavce, ki mi je mar za vsakega dijaka. Vsak posameznik je različen, vsak ima svoja močna področja in vsak je na nekaterih področjih lahko izjemen. Učiteljeva spodbuda v srednješolskem obdobju pa je zelo pomembna. Naš cilj je dijakov optimalen razvoj. Vsako leto sproti sem navdušen nad inovativnimi izdelki, ki jih dijaki ustvarjajo v okviru pouka ali med interesnimi dejavnosti. Zelo spodbujamo ustvarjalnost in opažam redne rezultate na tem področju. Te rezultate pripisujem spremenjeni vlogi v odnosu učitelj-učenec. Učitelj je profesionalec,
vendar tudi raziskovalec svoje lastne prakse in učenec. Marsikaj se namreč učitelji učimo prav od naših dijakov. V nadaljevanju predstavitve programa predšolska vzgoja lahko v klepetu postavite tudi vprašanje. Poskusili bomo sproti odgovoriti na nje. Po predstavitvi pa bomo odprli tudi posebne sobe, kjer boste imeli priložnost vprašanja postaviti neposredno. Odgovore na vprašanje bomo sicer objavili na koncu tudi na naši spletni strani. Vabim vas, da prisluhnete predstavitvi programa predšolske vzgoje, ki jo je pripravila naša svetovalna delavka Tina Verčon in ji sedaj predajam tudi besedo. Hvala za besedo, ravnatelju. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Sem Tina Verčon, svetovalna delavka tukaj na naši šoli in vas bom danes popeljala skozi program predšolska vzgoja, za katerega se verjetno zanimate. Je ena od vaših možnosti pri izbiri vaše nadaljne šolske oziroma recimo karierne poti. Za začetek najprej nekaj besed o naši šoli. Srednja šola Veno Pilon Ajdovščina je šola, ki ima kar bogato zgodovino. V našem mestu je prisotna že več kot 60 let, počasi bomo govorili o 70-letnici in je bila vedno pomemben del našega mesta. Vedno je izvajala program gimnazija oziroma programe, ki so bili podobni današnjim gimnazijskim programom. Ob tem pa so bili na šoli prisotni tudi programi, ki so že pripravljali na razne poklice. Mogoče se kateri od staršev še spomnite gradbenikov, ki so se šolali pri nas. Potem smo tukaj izobraževali za šivilske poklice, zdaj pa že več kot 20 let izvajamo program predšolska vzgoja. Gimnazijskih oddelkov imamo ponavadi 8, medtem ko je predšolskih dijakov nekoliko več. Vsako leto vpišemo po 3 oddelke, to pomeni, da imamo na šoli 12 oddelkov dijakov predšolske vzgoje. Na šoli izvajamo tudi izobraževanje odraslih, se pravi, da vsi, ki bi želeli se na novo priučiti ali pa zamenjati svoj poklic, se lahko tukaj pri nas upišejo in opravijo prav tako kot dijaki tudi program predšolske vzgoje. Kar je pomembno za tiste, ki prihajate iz oddaljenih krajev, ki vam bi bila vsakodnevna vožnja k nam prenaporna, prezahtevna, v okviru šole, rekla bom kar pod isto streho, deluje tudi dijaški dom. Če pogledate na slikici, dijaški dom čisto skrajno levo, medtem ko šola tam desno od njega. To pomeni, ko rečem pod isto streho, da je res streha za vse stavbe ista, celovita, da lahko dijaki, ki bivajo v dijaškem domu, lahko pridejo k pouku, bom rekla, kar v copatih. Žal tega ne boste uspeli letos videti, že predne se boste upisovali. Mogoče pa v tistem videogradivu, ki smo vam ga še pripravili, vseeno dobite občutek, kako to pri nas deluje. Če zdaj povemo nekaj o samem programu predšolske vzgoje, tiste osnovne značilnosti, kar je prav, da veste. Program predšolske vzgoje izobražuje za delo v vrtcih. Naziv, ki ga prejmejo dijaki, ko uspešno zaključijo šolanje, je vzgojitelj, vzgojiteljica predšolskih otrok. Poklic, delovno mesto, ki ga pa lahko opravljajo, je pomočnik vzgojitelja predšolskih otrok. Veste verjetno, da so v naših slovenskih vrtcih v vsaki skupini po 2 strokovna delavca, 2 strokovni delavki. Tista glavna je vzgojiteljica, tista, ki zraven pomaga, je pa pomočnik vzgojitelja predšolskih otrok. In to ste lahko vi, to delovno mesto lahko že opravljate, ko zaključite srednješolski program predšolske vzgoje.
Šolanje traja 4 leta, vsi programi srednji, ki jim rečemo srednji strokovni programi, trajajo 4 leta in se zaključi s poklicno maturo. Na šoli imamo, mogoče to še malce več ob zaključku, tudi možnost opravljanja 5. predmeta na maturi, za vse pa, ki bi poleg poklicne mature ugotovili, da želijo tudi splošno maturo, mogoče zaradi nadaljnega študija, pa obstaja po zaključku srednje šole tudi možnost vpisa v maturitetne tečaje in opravljanje potem splošne mature. Naj pa povem, da tudi s poklicno maturo se lahko vpisujete, kar naj bo zdaj pomembna informacija, v nadaljni študij na področju predšolske vzgoje. Se pravi, da nadaljujete na fakulteti in postanete ne samo pomočnik vzgojitelja, ampak tisti glavni vzgojitelj predšolskih otrok. Preden se sprehodimo natančneje čez sam program, čez sam predmetnik, omenim tudi nekaj oziroma mogoče nekaj usmeritev za vas, ko boste razmišljali, ali je ta program, ali je ta šola, ali je ta poklic primeren zame. Tiste osnovne značilnosti, ki jih ne prinesete še s seboj, ampak se v njih urite že tekom šolanja in ki jih poklic od vas zahteva, tiste veščine, mogoče lahko rečemo tudi v nekaterih delih osebnostne lastnosti, so tukaj naštete, komunikativnost, sodelovanje, odločate se, če se boste odločili za ta poklic, za poklic, ki predstavlja veliko, veliko dela z ljudmi, ne samo z otroki, tudi sodelavci v kolektivu, starši, ki so pomemben del tega vrtčevskega okolja in prav je, da smo komunikativni, ne klepetavi, ampak komunikativni, da znamo sodelovati, da znamo vstopati v odnose, da znamo voditi pogovore in podobno. Poklic seveda zahteva veselje do nastopanja. Bodi si v skupini, v vrtcu, bodi si pred starši, ko imamo razne roditeljske sestanke, nekako moramo biti tega vešči. Odprtost in sprejemanje drugih. Vsakodnevno se potem srečujemo z različnimi ljudmi. Otroci so različni, prihajajo iz različnih družin, prihajajo iz različnih kulturnih okolij in vsi so pomembni. Vsi, z vsemi je prav, da delamo enakovredno. Ustvarjalnost vsekakor, likovna, glasbena, plesna, tega je veliko, boste videli tudi pri nas v samem programu. Vrtci so tiste ustanove, tiste hiše, ki so najbolj pisane, najbolj igrive, najbolj vesele, najbolj ustvarjalne. In to ustvarjalnost gradijo seveda tudi predvsem tisti, ki so tam zaposleni. Radovednost na strokovnem področju, nekaj se boste naučili v šoli, mogoče potem tudi, če boste naprej študirali, strokovno področje, področje vzgoje, pedagogike, psihologije, je tisto, ki se neprestano razvija. Tudi ko že delamo, smo postavljeni pred vedno nove izzive in tukaj je prav, da ne obstanemo, da se še naprej učimo, da nas še naprej zanima, kako in kaj naprej. Nazadnje splošna razgledanost, to omenjam posebej zaradi tega, ker marsikdaj sploh dijaki, ko jim ne gre, se malce pojezijo, pa zakaj se moramo to učiti, kaj nam bo to treba, ne zdi se jim tako povezano s samim poklicem, ampak mislim, da se strinjamo, da tisti, ki vzgajajo, ki izobražujejo, v vrtcih se tudi učijo otroci, da je prav, da imajo neko znanje, da so razgledani, da znajo kritično presojati, da znajo odgovarjati na 1001 vprašanje teh naših najmlajših. Toliko za občutek mogoče, ko se boste še odločali oziroma ko se boste spraševali, ali je to res zame.
Še enkrat ne podarim, ne pomeni, da zdaj kot 15-letniki vse prinesete že v srednjo šolo, ampak to so tista področja, tiste veščine, na katerih je pa prav, da ste pripravljeni graditi. Če gremo zdaj čez predmetnik, po sklopih, prvi del predmetnika sestavljajo splošno izobraževalni predmeti. Ti, če jih pogledate, so vam že kar znani, večinoma že iz osnovne šole, se jih že sedaj učite. Slovenščina, matematika, angleščina so predmeti, ki vas spremljajo vsa 4 leta. Najbolj bazični oziroma res najbolj splošni predmeti. Tudi športna vzgoja seveda vsa 4 leta. Potem pa ostali predmeti, ki so vam že blizu, se izvajajo na programu predšolske vzgoje pretežno v prvem in drugem letniku. Zgodovina, geografija, naravoslovni predmeti. Kasneje pa boste videli, da se ti predmeti nekako že prelevijo v malce bolj strokovno področje. Niso v takem, bom rekla, velikem obsegu, ampak prisotni pa so. Zaradi tiste, kot smo rekli, mogoče splošne razgledanosti. Ne? Če gremo naprej. Obvezni strokovni moduli. Teh ste deležni vsi dijaki, ki se priključite temu programu. Malce več, kot vidite, za razliko od prejšnjih splošnih predmetov, so ti predmeti v 3. in 4. letniku. Ko tudi že malce zaznate, tudi nekaj ste že v tem času v vrtcu, na praksi, kaj je sploh to delo. Dobite en tak občutek in potem tudi lažje znotraj teh predmetov delate in se še naprej učite, nadgrajujete. Kljub vsemu veščine sporazumevanja, če na kratko pogledamo, kaj so zdaj ti predmeti v 1. letniku, tukaj govorimo o tej komunikativnosti, kako se sporazumevati, kakšne so mogoče pravila, kaj je prav, da vemo. 4. letnik ima kar bogat nabor predmetov iz pedagoškega, psihološkega področja, pedagogika, pedagoški pristopi, se pravi na kakšen način delati v vrtcu z otroki, razvoj in učenje predšolskega otroka, tako bom rekla razvojna psihologija, kakšne so zakonitosti v različnih obdobjih, predšolskih let, kako se otroci takrat razvijajo, kaj zmorejo, kaj še ne zmorejo in podobno. Varno in zdravo okolje se nanaša na razne predpise, ki jih je potrebno poznati in veljajo v vrtcu. Kurikulo oddelka v vrtcu, tukaj pa spoznate tisti, bomo rekli, predmetnik. Kaj vse, to je seveda določeno na ravni države za vse vrtce, kaj vse so tisti cilji, stvari, ki naj bi jih otroci v vrtcu osvojili. Igre za otroke, mislim, da je pomenljiv naslov že, spoznate razne igre, v katerih obdobjih so primerne in podobno. Ustvarjalno izražanje, kot sem že rekla, prežeto čez vsa 4 leta. Te ure, ki so navedene, se porazdelijo po različnih področjih ustvarjalnosti. Vsa 4 leta vas spremlja glasba. Vsa 4 leta igrate oziroma se učite igrati instrumenta. Pri nas je to klavir. Vsa 4 leta plešete in vsa 4 leta tudi likovno ustvarjate. V 4. letniku potem se pridruži tukaj še področje slovenščine, ne kot gola slovenščina, ampak če vam rečem pravljice in podobne stvari, potem vam je verjetno jasno, kaj je tukaj mišljeno. Prej sem že omenila pri splošnih predmetih, da se ti potem kasneje, tukaj vidite v 3. letniku, preobrazijo v neke strokovne module,
jezikovno izražanje za otroke, družboslovje za otroke, naravoslovje za otroke. Tukaj razmišljate, na kakšne načine to splošno znanje predajati na otrokom primeren način. No in nekaj je tudi, oziroma eno leto, malce pobližje tudi informatika. V četrtem letniku imate možnost, da dodatno nadgradite področje, ki vas zanima. Vidite, da to niso kakšna, bom rekla, zahtevna področja. Govorimo o likovnem, glasbi, šport za otroke, multimedija. Izberete modul, ki vam je najbolj blizu, področje, ki vam je najbolj blizu in tukaj še dodatno spoznate, kaj vse se da, seveda vezano na vrtec, počet. Zadnji del predmetnika, odprti kurikul, to je tisti del predmetnika, ki je nekako tudi v domeni šol, ki se ga šole same zastavijo, tako da tukaj se mogoče malce razlikujejo posamezne šole med seboj. Matematika ali angleščina v četrtem letniku, to je že tista ura, ki jo namenjamo pripravi na maturo. Videli boste, kako izgleda potem poklicna matura, opravljate ali matematiko ali angleščino in tukaj so dijaki razporejeni k posameznemu predmetu glede na svojo odločitev glede mature. Potem je spet nekaj glasbe, spet nekaj likovnega, spet ples in dodali smo tudi podjetništvo, nekaj veščin iz tega področja prav pride v današnjem času. Potem imamo praktično izobraževanje, tisto konkretno delo oziroma bom rekla del pouka, ki ni zgolj sedenje v klopi, poslušanje, osvajanje znanja, ampak je malce bolj razgibano. To praktično izobraževanje mi razdelimo na dva dela. Eno je praktični pouk v strokovnih modulih, se pravi v teh strokovnih predmetih, ki smo jih sedaj omenjali in je vezano na to, da pri teh predmetih, kot sem rekla, ne vedno osvajamo znanja v tej klasični obliki, ampak že delamo malce bolj praktično. Tukaj nastajajo lahko že razne igre, razne prireditve, razni nastopi, razni izdelki, ki jih potem dijaki izvajajo oziroma nastopajo, prikažejo lahko že vrtčevskim otrokom. Veliko krat gostujejo pri nas, en del vrtca je tudi pri nas na šoli, tisti najmlajši, tri skupine, tako da če ne drugega pridejo oni kaj mimo na obisk in se lahko dijaki že malce preizkusijo v tej vlogi vzgojitelja. Praktično usposabljanje pri delodajalcu je pa tisto, kar ponavadi mislimo, ko rečemo praksa. Se pravi, ko grejo dijaki v vrtec in tam že res, bom rekla, delajo. O tem nekoliko več kasneje in malce več kasneje tudi o interesnih dejavnostih. To je pa nabor dejavnosti, nabor ur, ki jih morajo dijaki čez posamezna 4 leta opraviti v tem obsegu, kot je zapisan. Tako, dajmo zdaj pogledati, kaj oziroma koliko je tega praktičnega usposabljanja pri delodajalcu oziroma prakse. Prakso opravljajo dijaki v vrtcu, ki je ponavadi najbližje njihovemu domu. In naj povem, da vse, kar je potrebno za urediti to prakso z vrtci, vse dogovore opravimo pri nas na šoli, zadolžena za to je izvajalka praktičnega usposabljanja. V vrtcu najbližje njihovemu domu pomeni, da tudi tisti dijaki, ki so iz oddaljenih krajev, da so takrat doma,
tisti, ki so domski, niso v dijaškem domu, ampak prebivajo takrat doma in hodijo v njihov bližnji vrtec na prakso. Mogoče je to tudi fajn, ker se že malce poznajo z vzgojiteljicami, sploh v tistih manjših krajih. Praksa je razporejena čez vsa 4 leta sicer, ampak v prvem letniku je to samo en dan v vrtcu. To se izvaja še vedno tukaj pri nas v Ajdovščini in izgleda tako, da gre cel razred, pripravi prej seveda aktivnosti, cel razred se podruži z eno vrtčevsko skupino v enem dnevu in jim pripravi zanimivosti, igre, aktivnosti in jih že izvede. Potem v drugem letniku je praksa pa že prav zares in sicer v obsegu 2 tednov, v tretjem letniku 3 tedni, četrti letnik pa 5 tednov. Nekoliko razporejeno, seveda zdaj v tem času se malce prilagajamo, ampak nekaj je strnjenega oziroma v tretjem letniku se tiste 3 tedni malce porazporedijo, da ni to v enem kosu in ravno tako v četrtem letniku. To, na kar smo ponosni, bom rekla, da lahko ponudimo dijakom, je sodelovanje v programu, mednarodnem programu Erasmus+. Zdaj že kar nekaj zadnjih let imajo dijaki možnost, uspešno se prijavljamo v ta projekt, dobimo sredstva in dijaki 3. in 4. letnika imajo možnost, da se udeležijo prakse v tujini. Našteti so kraji, kje vse so že bili. 2 tedna ponavadi organiziramo vse pokrite stroške in tako naprej iz sredstev projekta in moram reči, da so to res bogate izkušnje. V tem strokovnem smislu pa tudi drugače, glede spoznavanja novih krajev, učenja drugih jezikov in podobno. Tukaj je nekaj utrinkov iz teh naših praktičnih aktivnosti. Kot vidite, gostimo otroke pri nas na šoli, tudi nastopali so že na naših šolskih prireditvah. Za njih pripravimo aktivnosti tukaj v naših prostorih, kar nekaj teh prostorov temu namenjenih imamo. In kot rečeno, gostujejo oziroma obiskujejo naši dijaki tudi vrtce. Prej smo videli na predmetniku tudi interesne dejavnosti, kar eno lepo število ur, ki jih mora dijak opraviti. Je pa to hitro opravljeno oziroma bom rekla tako, včasih kar mimo grede, v te ure se štejejo vsi športni, kulturni dnevi, ekskurzije, razne delavnice, ki jih izvajamo za dijake, šolske prireditve, delo znotraj razredne skupnosti. Razredi imajo oziroma prvi letniki vedno v septembru en tak spoznavni dan, pa potem ob zaključku pouka en tak skupni zaključni dan, ko se malce poslovijo pred počitnicami. In kar še nekaj teh aktivnosti je, se pravi vse tisto, kar ni pouk znotraj predmetov, vse to so interesne dejavnosti in te se potem beležijo. Ne bom rekla, da zagotovimo prav cel nabor teh ur, ki jih je potrebno opraviti, se pa potem k tem uram priznavajo tudi sodelovanje v naših obšolskih dejavnostih oziroma, če rečemo, krožkih ali pa vključenost v vaše razne aktivnosti, kot so razni treningi, glasbena šola in podobno. To na podlagi potrdila lahko vse uveljavite znotraj teh interesnih dejavnosti. In seveda vabljeni k sodelovanju potem tudi po šoli, sicer takrat smo res že malček utrujeni, pouk je nekoliko daljši kot v osnovni šoli, ampak zelo zaželjeno, da ste še kje vključeni, še kje sodelujete in pridobivate še dodatne veščine, ki vam bodo sigurno prišle prav pri vašem poklicu in nadaljni poti. Naj omenim tudi naš glasbeni razred, mogoče ste o tem že slišali, pa da pojasnim, kaj to je.
Ob vpisu tiste, ki se boste odločili, da se nam pridružite, povprašamo, ali želite biti del oziroma vključeni v glasbeni razred. V glasbeni razred je lahko vključen kdorkoli, ki ima neko veselje, posebno naklonjenost do same glasbe in petja, ne pomeni pa to, oziroma to ni pogoj, da je hodil v glasbeno šolo, da že igra, obvlada instrumente. Zakaj smo se to odločili? Glasba je, kot ste videli, kar pomemben del našega programa, tudi tega področja ustvarjalnosti. In znotraj samega glasbenega razreda, znotraj pouka, ti dijaki, ki so vključeni, že pripravljajo oziroma malce bolj delajo na tem glasbenem področju v smislu tega, da pripravljajo razne točke za naše šolske prireditve, tudi musical za otroke je nastal in podobno. Tako da tukaj brez zadržkov, ko boste se odločali ali ja ali ne, dovolj je, da imate eno veselje do glasbe in petja. Drugače je pa sam pouk glasbeni tudi za ta glasbeni razred popolnoma enak. Mogoče že, ko smo pri glasbi, povedala sem, da igrate vsa 4 leta klavir. Znotraj ostalih glasbenih modulov se učite tudi v 2. letniku kitaro in v 3. letniku flavtico. S tem, mogoče je to informacija tudi za starše, je povezan nek dodaten, bom rekla, strošek. Nekako se pričakuje oziroma prav je, da imate potem dijaki te inštrumente tudi v svoji lasti, se pravi, da je potrebno jih kupiti. Pri klavirju seveda ne klavirja, dovolj je kakšen sintesajzer, pa tudi ni nujno, da so to ne vem kakšno, kako bom rekla, kvalitetni instrumenti, za katere bi res odšteli preveč denarja. Ne? Domski dijaki, kar se klavirja tiče, imate pa možnost, da vadite klavir že v dijaškem domu, je na razpolago. Tako da boste vedeli, kaj vas čaka. Drugače pa kakšnih drugih razredov, posebnih športnih oddelkov in podobnega nimamo. Nekaj o naši skrbi za dijake oziroma kaj vse vam še na šoli nudimo. Deluje v okviru šole šolska knjižnica tukaj v naših prostorih. To je predvsem pomembno zaradi tega, da veste, da določene učbenike si sposodite, dobite na šoli, jih ni potrebno kupovati. Glede na to, da imamo dijaški dom, imamo tudi svojo šolsko kuhinjo, ta zagotavlja oziroma sami kuhamo za dijake tople obroke, seveda tudi za dijaški dom vse obroke, kar je fajn, da ni treba voziti, da je hrana tukaj pripravljena, pojeste lahko dijaki v jedilnici, blizu ni treba, da si zagotavljate to sami. Na šoli deluje tudi šolski sklad. Prej ste videli, tam pri interesnih dejavnostih so ekskurzije, so razni tabori, to pomeni nek finančni zalogaj. Nekateri starši oziroma nekatere družine to zmorejo, vse pa kdaj znajdemo v situaciji, ko nam je mogoče to tudi ti stroški malce preveč. Ne želimo zato, da bi dijaki zaradi tega ostajali doma, ko so te stvari organizirane, ampak brez težav pomagamo sredstvi šolskega sklada. Prilagajamo se posameznikom, še vedno se je velja tudi za srednjo šolo status dijaka s posebnimi potrebami, nekateri to poznate iz osnovne šole, možnost dajemo nadarjenim dijakom za dodatno delo. Za vse tiste, ki pa ste aktivni tudi izven šole, bodi si znotraj športa ali pa kakšnih drugih področij, glasbenih, plesnih in podobno, imamo možnost, da pridobite status športnika, status kulturnika in so vam tu znotraj tega statusa omogočene nekatere prilagoditve, da lažje usklajujete vse obveznosti. In seveda nam je izredno pomembno v tej skrbi tudi sodelovanje z vami, starši, ste pomemben sogovornik skozi vsa 4 leta.
Kaj se, po čem se mogoče razlikujemo od vseh ostalih šol? Veliko smo vključeni v razne projekte, prej sem vam enega omenila, Erasmus. Na šoli trenutno potekajo trije projekti, kar se predšolske vzgoje tiče, iz zavodske strani, Zavod Republike Slovenije za šolstvo. Tukaj smo zelo aktivni in znotraj šole se tudi skrbimo, zaznavamo tisto, kar je naša posebnost, kaj bi še želeli nadgraditi in snujemo svoje lastne šolske projekte. Tako da na tem področju res veliko delamo z namenom, da zagotavljamo sodobne pristope pri poučevanju, sodobne pristope pri pouku, eno spodbudno učno okolje za dijake, ki so pri nas. Pohvalimo se lahko zelo kakovostnimi prireditvami. Žal so zdaj malce na stranskem tiru, ampak upamo, da se čim prej vrnemo v našo dvorano v centru mesta Ajdovščine z našo novoletno prireditvijo, zaključno prireditvijo, ki jih te prireditve moramo celo večkrat izvesti tekom dneva, da jih vidijo vsi dijaki, pa tudi vsi tisti prebivalci mesta, ki se nam želijo pridružiti. Tukaj zelo veliko prispevajo dijaki predšolske vzgoje s tem svojim ustvarjalnim navdihom. Veliko sodelujemo z lokalnim okoljem, moram reči, da je šola res dobro vpeta v našo lokalno skupnost. Vabimo k nam goste in tukaj, ker govorimo o predšolski vzgoji, naj omenim zelo dobro sodelovanje z našo knjižnico znotraj ur pravljic, ki jih sooblikujejo tudi naši dijaki. Kar je za vas bodoče prvošolce, mogoče pomembno, sigurno, prvi dnevi oziroma ta prehod v srednjo šolo ni prinaša nekaj veselja, nekaj radovednosti na trenutke, pa mogoče tudi malce zadržanosti, kako bodo potekali tisti prvi deli, kdo vse bodo moji sošolci in podobno. Jaz sem zelo vesela in ponosna, da nam je uspelo na šoli speljati ta naš projekt kulturnega sprejema prvošolcev in že kar nekaj let pri nas ne vidimo popisanih dijakov z raztrganimi hlačami in podobno, kar se dogaja še v nekaterih krajih. Prvi dan vas pozdravijo četrtošolci, vas obiščejo, vam dajo neko popotnico v ta srednješolska leta in potem vas tudi z eno prireditvijo, tako prisrčno, kjer se ne pomerite posamezniki med sabo, ampak razredi med sabo v takih zanimivih aktivnostih, vas sprejmejo v šolsko skupnost. Tako da tukaj res brez straha, da bi bili kakorkoli šikanirani ali pa podobno. Seveda se zavedamo, da ni samo izobrazba oziroma golo znanje tisto, kar je pomembno, ampak smo vzgojno izobraževalne ustanove in dijakom želimo poleg znanja predati tudi tiste za življenje pomembne vrednote, jim dati priložnost, da rastejo, da se razvijajo, da se poberejo po svojih padcih in seveda jim biti v oporo v teh pomembnih letih odraščanja. Zaključek izobraževanja, omenila sem že na začetku poklicna matura. Če na hitro povemo, kaj vas čaka znotraj poklicne mature, če se nam pridružite, za vse poklicne maturante je obvezen predmet slovenščina in kot sem že omenila, kot drugi predmet, tisti splošni predmet, izbirate med matematiko ali angleščino. Strokovni predmet se imenuje vzgoja predšolskega otroka na maturi, zajema pa znanje štirih strokovnih modulov, ki smo jih prej omenili, pedagogiko, tisto razvojno psihologijo, varno in zdravo okolje in pa kurikul v vrtcu. Kot zadnji predmet je izpitni nastop in zagovor. To je pa izpit, ki ga delno opravite v vrtcu, znotraj prakse, tiste v četrtem letniku, ko že samostojno pripravite aktivnosti, izvedete aktivnosti,
Mentorica jih oceni in potem tukaj na šoli pred komisijo še zagovarjate. Seveda, matura je zahtevna, oziroma bom rekla, zahteva kar nekaj discipline, učenja, da je to lažje, grejo zraven take bolj prijetne aktivnosti tega zaključnega obdobja srednje šole. Četvorka, vedno se pridružimo, ko je mogoče, seveda tej skupni četvorki, ki poteka po Sloveniji, maturantski ples in pa tudi naša posebnost, v septembru, preden odidejo na fakultete, maturanti oziroma zdaj že bodoči študentje in še enkrat povabimo na prireditev, namenjeno posebej njim, da se še zadnjič vidimo in poslovimo. Kar zadeva nadaljnje izobraževanje, se pravi študij, predšolska vzgoja, mogoče tista, bi rekli, nadaljevanje našega srednješolskega programa, študij predšolske vzgoje, to je visokošolski strokovni program in kar pomeni to, da je visok strokovni program, je to, da zdaj ne potrebujete tega petega predmeta. Kot poklicni maturantje iz predšolske vzgoje se lahko vanj direktno, brez kakšnih dodatnih obveznosti, upisujete. Prav tako v ostale visoke strokovne programe, naj omenim tudi višje strokovne šole, to so šole, ki so nekje med srednjimi šolami in fakultetami, 2 leti trajajo, tudi te so vam dostopne, kar pa zadeva univerzitetnih študijev, to so tisti, ki so prvotno namenjeni splošni maturi, jih so vam pa nekateri dostopni, če opravite še predmet splošne mature. To je pa tisti peti predmet, ki ga lahko tudi opravljate tudi pri nas na šoli, glede na to, da izvajamo gimnazijo. Ne? Kateri so ti študiji, ki to omogočajo? Za letošnje šolsko leto, za letošnje četrtošolce najdete seznam teh študijev v tem gradivu, ki smo vam ga tudi pripravili in je na naši spletni strani. Malce se ti pogoji spreminjajo, malce grejo trendi v nekatere smeri, tako da točno kaj bo čez 4 leta, ko boste vi zaključevali in se upisovali že v študij, je težko 100% trditi, ampak recimo, da bodo stvari približno tako, kot so. So pa tudi nekateri pedagoški študiji, ki ne omogočajo upisa s petim predmetom oziroma sprejemajo samo splošne maturante. Mogoče je smiselno, če imate zdaj že idejo glede študija, tudi to malce pogledati in premisliti, ali vas ta pot, če sta naš program predšolske vzgoje, vodi tja, kamor si boste potem želeli. Še nekaj besed o samem vpisnem postopku. Na hitro, sicer vas bodo s tem zelo dobro seznanile svetovalne delavke na vaših osnovnih šolah, vpisujemo še vedno 3 oddelke, to pomeni, da je za vas namenjenih 84 vpisnih mest. Rokovnik, datumi so postavljeni takole, do 2. aprila bo potrebno na šole posredovati prijavo za vpis. Po mojih izkušnjah to vedno naredite v okviru osnovne šole, skupaj napišete prijavo in ponavadi svetovalne delavke tudi skupaj pošiljajo te prijave k nam. 8. aprila bo objavilo Ministrstvo za šolstvo na svojih spletnih straneh, koliko prijav je na kakšnih šolah in na katerih programih, tako da tam se že mogoče vidi, če bi se nakazovala omejitev ali ne. Lansko šolsko leto smo imeli veliko vpisa, ampak nam je uspelo sprejeti vse, so nam odobrili nekaj dodatnih mest na ministrstvu. Predlani je bila omejitev, prej 2 leti ne, pa spet kakšno leto ja, tako da če se bo mogoče kaj nakazovalo, bomo pač v kontaktu. Ker sploh zaradi tega, ker imate potem do 22. aprila možnost, da te prijave prenesete na kakšno drugo šolo. In potem konec maja oziroma v začetku junija prejmete iz naše strani obvestilo, vabilo k vpisu. Vpisi bodo potekali med 16. in 21. junijem.
točne razporede dobite iz naše strani in jaz priporočam, da se dijaki pridete upisati k nam osebno oziroma da ste doma takrat, ko so upisi. Daj se zgodi, da gredo kakšni že na dopust, sicer smo letos v precej negotovi situaciji, ampak bomo videli, kako bo šlo. Če bi slučajno imeli omejitev, vse pa potem ta postopek zaključi do konca junija. Toliko za občutek, kako bodo stvari tekle. Če imate kakršnakoli vprašanja še bodi si danes, bodi si v prihodnje, jaz sem vam na voljo, dokler smo tako nadaljavo, je mogoče bolj zanesljivo oziroma bolj učinkovito, da mi pišete na elektronski naslov. Vse bomo potem lahko tudi slišali, seveda, ampak toliko za tisti prvi stik. Vabljeni ste na našo spletno stran, vabljeni ste na našo druga, na socialno omrežje, kjer smo prisotni, Facebook je eno od takih. Na spletni strani najdete še drugo gradivo, ki smo vam ga pripravili. In pa sedaj po tej predstavitvi ste vabljeni, najdete povezave, mislim, da tukaj v četu in pa na spletni strani vabljeni na pogovor, če bi radi še kaj vprašali, če bi se radi še kaj pogovorili, na voljo sem vam jaz, na voljo sem vam moji sodelavci, če imate mogoče še kakšno vprašanje glede prilagoditev, športniki, kulturniki ali pa na splošno v samem programu, če sem mogoče jaz na kakšno pomembno informacijo pozabila. Tako, toliko bi bilo iz moje strani sedaj. Jaz upam, da se bomo uspeli videti tisti, ki se boste odločili za nas in pa seveda, kot sem rekla, tudi zdaj, ko zaključim, smo vam še na voljo. Srečno in uspešno zaključite vašo osnovno šolanje in kar pogumno naprej v srednješolska leta. Nasvidenje. If I'm not there and I'm far